Opa, to je pri balku. Tokrat celo med tednom, danes vesta torek. Poglejte, popoldansko modrino, pa to je neverjetno. Ljubljanska kotlina pa dol, kot da bi morje pogledal samega. Poglejte to kristalno čisto modrino. Pa je to mogoče, seveda je, saj je pri balku. Lisi lepo odpada, vetrovno, pa to je fascinantno, to je neverjetno, pravlično. Pravlično. Poglejte, dve pospeki. Danes družba iz Novega mesta, opa! Poglejte, višje, opa! Poglejte, krempirček. A poglejte krempirčka. A poglejte. Na kočki zdaj, poglejte, da bom kako lepo deši. Pa to je neverjetno, pa dva pišančka, opa! Zdaj pa fiksenezet. Poglejte, ta von. Dve krače in carsko meso. Opa! Nekateri vprašajo, me zanima, koliko imam na dan klicev. Klicev doseže tudi do 170, največ jih je okoli 240, če ne popreče, pa kar je okoli 120 raznih klicev, sporočil razno raznih, pa do 700 na dan. Razno raznih sporočil, da to veste, da ste se seznanjeni. In se naglasim vsake, če je ena ista številka, jaz se naglasim, če ne se pa, če se le da se oglasim, če se pa kaj naročit, pa da se slučajno naglasim, mi ne piše sporočilo, sporočilo na MMS, ali na Messenger, takoj nazaj pokličem in odgovorim, brez, čim vidim, brez vsakega oklevanja. Za dobro zabavo, če lahko naročite, se veste na moje številko 041 310 006. Zdaj pa da nazdravimo zlatno kapljico, sledite me na vseh mojih socialnih omrežjih, naročite se na YouTube kanal, in zvonče pride, naroči se, da vas opozori, kaj novega objavim. Poglejte ta slovenski cvičaj pri bavtku, list je jesenska. Poglejte, kakšna pravlična jesenska jedila, pa to neverjetno. Na zdravje in pozdravljam vso Slovenijo, vsi, ki me spremljate. Na zdravje, rad vas imam, Slovenija. Odličen. Zdaj pa hoppa, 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 hoppa. Pa se vidimo pri balku.